Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci televizije Uršlja. Danes smo bili povabljeni na ogled oziroma strokovni ogled gradbene inšpektorice, na katerega so bili povabljeni tudi Policijska postaja Ravne, prostovoljno gasilsko društvo Ravne. V tem primeru gre za strokovni ogled, v okviru katerega se je ocenjevalo, v kakšnem stanju je obstoječa zgradba gradu Osjander na Javorniku. Sedaj lahko ocenimo in vidimo, v kakšnem stanju se je zgodila tale zgodba, ki se dogaja vse že od leta 1990-91, v okviru katere so tukaj na tej lokaciji stali še vsi spremljajoči objekti gradu Javornik. Sedaj ostaja osamela zgradba in tudi ta je vse prej kot pa v nekem stanju, na katerega bi lahko bili ponosni oziroma si zaslužil vso kritiko. Pa si poglejmo v nadaljevanju še detalje. Kamera bo dokaj zgovorna. Posebej zgodovine, detaljne zgodovine v tem gradu ne bi predstavljali, pa vendar je treba omeniti naslednje. Ta grad je preživel vsa obdobja na neki dostojni ohranitveni ravni. Preživel je obdobje tako socializma kot pritekle, bi rekel, krute druge svetovne vojne. V vsem tem povojnem dogajanju smo tu v tem gradu lahko zasledili tako stanovansko dejavnost, skratka, tu so prebivali nekateri naši še sedaj živeči krajani oziroma občani. Tule na tej lokaciji je bila kmetijska zadruga, tule so bili, rekel, ta kompleks je v vsakem primeru imel svojo življenje in svojo namembnost. Ne preživi pa ta objekt novega, rekel, modernega obdobja, kjer je v ospredje vstopil cilj zasledovanje profita kapitala in verjetno lahko rečemo, da je tudi eden izmed glavnih razlogov, da danes stojimo tu pred objektom, ki ga vidimo v takšnem stanju, kot je. Napis na gradu simbolično najavlja in tudi sam po sebi zgovorno napoveduje oziroma sprašuje, kaj se bo storilo z mano. In to vprašanje lahko tudi naslovimo na odgovorne občine in tudi vse tiste, ki lahko kakorkoli prispevajo, da to stanje spremenimo na bolje. Thank you.
Strokovna ocena strokovnih služb gradbene stroke o stanju dvorca Javornik je, da je statika zgradbe stabilna in čvrsta in da je možno dvorec Javornik sanirati z nadaljevanjem gradbenih del. Poleg tega ocenjujejo, da je bila v preteklosti upravljena sanacija dvorca Javornik izredno kvalitetna. Klavrno zunanjo podobo okolice pa je možno odpraviti z manjšimi ureditvenimi posegi, za katere pa je bolj kot denarna sredstva pomemben pozitiven in spoštljiv odnos lastnikov gradu in lokalne skupnosti.